in navdušenke, prav lepo pozdravljeni. Po kratkem premoru zaradi turnirja VTA Zavarovalnica Sava Portorož smo znova skupaj v Facebook pogovoru. V naši družbi pa je Marko Por, predsednik strokovnega sveta pri Tenis Sloveniji. Lep pozdrav. Živjo. Torej, omenil sem turnir VTA. Kaj takšen turnir pomeni za ženski slovenski tenis in slovenski tenis na splošno? Mislim, da letošnji turnir, ki je bil tudi ranga 250 tisoč dolarjev, je v Slovenijo pripeljal vrhunske igralke in mislim, da smo si lahko ljubitelji tenisa resnično ogledali odlične tekme. Res pa je, da mogoče je ta turnir malo premočen za res naše najmlajše, ki se še borijo iz preskoka iz mladinske v člansko kategorijo, medtem ko pa za Tamaro in pa za Kajo je pa to odličen turnir. Ja, še tiste nekoliko mlajše pa so bile tam na pripravah, kar 12 jih je bilo, torej to so bile deklice stare 12 in pa mislim, da 13, 14 let. Kako pa so one vse to doživele? Ja, v bistvu že drugo leto zapored smo organizirali na Teniški zvezi priprave, v bistvu, da te najmlajša dekleta vidijo, kako sploh zgleda življenje profesionalne teniške igralke. In mislim, da so bila dekleta navdušena sploh nad organizacijo, nad načinom, kako vse poteka, ker na teh profesionalnih turnirjih je za dekleta, za igralke res poskrbljeno na najvišjem nivoju. Medtem ko na mladinskih turnirjih je to vse malo bolj improvizirano, je resnično na teh profesionalnih turnirjih v Dadu že vse poskrbljeno. Istočasno smo opravili tudi 4 treninge, skupne dekleta v bistvu so med sabo predvsem igrale za točke, ker v tako kratkem obdobju je zelo težko upravljati kakšne tehnične spremembe ali pa kakorkoli. Ampak glavni namen je bil to druženje in pa da si v bistvu vidijo, kako izgleda profesionalni teniški turnir. Ja, ravno to, ne, dekleta so šele na začetku svoje poti. Kako pomembno je to druženje pri 12, 13, 14 letih, da tudi začutijo, kako lepo je igrati v slovenskem dresu? Jaz mislim, da recimo ena zanimivost je bila, spali smo v hostlu Soline in tam, kjer so bile sobe po 4, so dekleta bi bile najrajši tam, ki jih je čim več skupaj. Mislim, da je to sploh v teh mlajših kategorijah zelo važno, da poskušamo čim večjo zajeti, čim večjo širino, čim več deklet in da potem skupne priprave opravimo. Mislim, da je to za dekleta super. Ja, za nami je zanimivo poletje v mladinskih kategorijah. Kaj bi morda najbolj izpostavili, morda dečke do 14 let, ki so nastopili kasneje tudi najprej na evropskem, potem pa tudi na svetovnem prvenstvu. Ja, izpostavil bi predvsem ekipo dečkov do 14 let, ki je na svetovnem prvenstvu dosegla odlično 5. mesto. Moramo se zavedati, da je to vrhunski rezultat. Mogoče bi samo eno zanimivost povedal, zmagala je ekipa Kazahstana, kjer je bilo v bistvu na prizorišču 5 trenerjev, fizioterapeut, celotna profesionalna ekipa, kar si v osnovi mi sploh ne moramo predstavljati. Resnično to je vrhunsko tekmovanje in imamo odlično podlago, resnično Žiga Šeško in Sulič Svit sta vrhunska, mlada, talentirana igralca, na katere računamo v prihodnosti. Omenil bi pa še v bistvu medaljo z evropskega prvenstva do 16 let v dvojicah. Žiga Švec in pa Mikovič Mak sta v dvojicah dosegla odlično 3. mesto. Če se malce ustaviva oziroma nadaljujeva to zgodbo o 14-letnikih, torej Svit in pa Žiga, Svit v tujini, Žiga doma. Kako
Primerljiva sta morda z evropsko konkurenco, kaj ima morda še manjka, kaj je tisto, kar morda manjka 12-14-letnikom v Sloveniji? Svitulič je po moji oceni v tem trenutku najboljši igralec v svojem letniku na svetu. To je dokazal tudi lansko leto, zmagal na Orange Bowlu do 12 let. Tudi tukaj se je letos zelo lepo boril z leto starejšimi fanti. Trenira v tujini, ker v osnovi tam ima precej boljše pogoje, v bistvu mu Ratoglu akademiji nudijo več ali manj vse, kar si lahko zaželi. Medtem ko pa Žiga Šeško trenira v Sloveniji, kjer ima tudi odlične pogoje, z njim dela Nik Razboršek, naš bivši reprezentant za Davisov pokal. In jaz mislim, da oba pristopa, poti do uspeha je več. Zdaj, po kakšni poti gre vsak posameznik in na koncu tudi njegova izbira. Ampak mislim, da in tudi Žiga, ne glede na to, da je v Sloveniji in da trenira s slovenskimi trenerji pod malo slabšimi pogoji, so te pogoji optimalni za njegov razvoj. Pa se vrniva nekoliko starejšim. Letos Tenis Slovenija organizira kar 11 turnirjev VTT, torej ITF turnirjev, 6 v moški, 5 v ženski konkurenci, 3 fantje, mislim, da so igrali v polfinalu, pa Kristina Novak v finalu. Kako bi takole v celoti ocenil letošnjo sezono teh turnirjev? So vsi izkoristili svoje priložnosti ali ne? Vsekakor je to ogromen plus za naše mlajše igralce, ki imajo precej težav s prehodom iz mladinske v člansko kategorijo in predvsem z vabili tako imenovanimi wildkartami lahko Tenis Slovenija res pomaga, da jim ni treba prek težkih kvalifikacijah priti do svojih prvih točk, kjer potem je vse precej lažje. Mislim, da je to, da teh turnirjev ni nikoli preveč. Jaz mislim, da jih je letos zgodovinsko največ, kakor jih je bilo kdajkoli v Sloveniji in mislim, da bo Teniška zveza tudi v prihodnje s tem nadaljevala. Kako pa lahko morda Teniška zveza zdaj še pomaga, kar nekaj priprav boste še imeli za tiste mlajše selekcije? Kakšni so kaj načrti, kaj vse predlaga strokovni svet? Mi smo tudi že v letošnji sezoni smo zelo povečali plan aktivnosti, mogoče če samo na hitro razložim, recimo te dečki 14 let, ki so bili na svetovnem prvenstvu, oni so imeli najprej priprave z reprezentancami bivše Jugoslavije v Beogradu, v akademiji Novaka Đokovića, potem so igrali evropsko prvenstvo kvalifikacije, ekipo, evropsko prvenstvo finalni del in potem še svetovno, tako da v bistvu so bili mesec pa pol aktivni v reprezentanci. To bomo tudi naslednje leto poskušali s pripravami zajeti čim širši krog teh mladih, naših talentiranih reprezentantov. Medtem ko pa poskušamo uvesti tudi redne tedenske priprave, v bistvu en dan v tednu bi bil namenjen za reprezentančne priprave, mogoče v Ljubljani, Kranju ali Mariboru. To poteka že v članskih kategorijah, to poskušamo zdaj uvesti še v mladinskih kategorijah. Medtem ko bi pa za res tisti vrhunski preboj mogoče razmišljamo tudi v tem, da bi Teniška zveza direktno financirala določenega resnično najbolj perspektivnega igralca po oceni strokovnega sveta, da bi mu plačala trenerja za celotno sezono, pokrila vse stroške celotne sezone, ker vemo, da je na koncu strošek trenerja tisti, ki in strošek potovanj so tisti, ki presegajo že celo zneske preko 100 tisoč evrov v resnično tistih pri najboljših igralcih. Hvala lepa za te zanimive informacije in srečno. Hvala, živjo.